Kot ugotavljamo, zadnje čase je ukrivljeno moderno. To smo videli pri telefonih, kjer sta tako LG kot Samsung predstavila ukrivljene telefone. Modernost se pa vidi tudi na televizijah, televizorjih, kjer prav tako LG in Samsung predstavljata svoje ukrivljene televizore. Je prvi vtis, ko človek vidi eno takšno ukrivljeno televizijo, je, da kakšnega hudega smisla verjetno ni, razen da je pač tehnološko zanimivo. Vendar po drugi strani, ko si človek pogleda eno ukrivljeno, pa eno ravno, tako eno zraven druge, je vtis dejansko odličen. Ukrivljena televizija daje nekak globi vtis slike, strani je slika boljše vidna, vsekakor je občutek zelo dober. Še boljši pa je, ne, če imamo visoko ločljiv material 4K, kajti televizija podpira ločljivost 4K oziroma UHD, kajti 4x več pik na zaslonu se dejansko pozna. Slika je ostra, kot lahko tudi tukaj vidimo, kjer imamo primerjavo na levi strani 4K posnetek, pa tukaj navaden Full HD, se pravi polnoločljivi posnetek. Dejansko je slika bistveno boljša. Na vse zadnje gre tukaj na tej strani za 8 megapik veliko sliko, na tej strani pa samo 2 megapiki sliko. Tako da 4K je super, problem je v tem, da zelo težko najdemo kakšen video material, ki bi ga predvajali na takšni televiziji. Mi smo se kar nekaj časa trudili, da smo na internetu našli nekaj demo posnetkov ločljivosti 4K in jih predvajali tukaj le iz USB ključka. Druga varianta, različica možnost je pa, da predvajamo to iz YouTube-a, ki tudi podpira ločljivost 4K, ali pa iz Vimea. Da bi v bližnji prihodnosti gledali kakšne filme iz kakšnih plošč, Blu-ray, 4K ali kaj podobnega, ni za upati. Še najdlje so trenutno Američani, kjer Netflix testno oddaja neke svojih serij v ločljivosti 4K. Tako da ta trenutek televizije ločljivosti 4K res težko priporočimo. Še posebej zaradi tega, ker so vsaj Samsungi vse takšne, da imajo zraven še tole škatlo, s katero so se pri Samsungu zavarovali pred težavami z nadgradnjo. Se pravi, ko bo se kaj standardi, če se bojo kaj spremenili, bo uporabnik lahko dokupil tole novo škatlico in imel s tem tudi novo televizijo, televizor, ampak to se nam zdi takšna začasna, malce čudaška rešitev. Je pa zanimivo, kako cene padajo. Prvo takšno 4K televizor smo preizkušali lani novembra, pa je bila ravna, ni bila ukrivljena in je stala okrog 4000 evrov, tale pa stane samo v narekovajih 3100 evrov. Kaj več o ukrivljeni televiziji pa v naslednjem monitorju.